Tako, pozdravljeni devetošolci. Še vedno smo nadaljavo oziroma delamo po načinu pouka nadaljavo. Danes nadaljujemo z dogajanjem med drugo svetovno vojno na Slovenskem in čaka nas drugi del. In sicer, kako je prišlo lahko med takim malim narodom, kot je slovenski narod, v vojni še do tako velikih nasproti, da so se poleg vseh teh grdih stvari, ki so mu jih namenili okupatorji, torej da uničijo ta narod, so se začeli še med sabo spopadati in ta vojna je bila včasih hujša, torej ta vojna med Slovenci je bila včasih hujša kot tista vojna, ki so jo na eni strani imeli proti vsem trem okupatorjem. Torej, pogledali si bomo, kako je in zakaj je prišlo do spopada med samimi Slovenci, kdo se je spopadal to med Slovenci in pa potem bomo videli, kako so živeli. Tisti ljudje, navadni ljudje na okupiranem ozemlju, ljudje na osvobojenem ozemlju. No in na koncu bomo še pogledali, kako se je razvijala oblast med vojno in na koncu še, kakšen je bil konec druge svetovne vojne na Slovenskem. In kot že vete, slovenska zgodovina vedno nekaj posebnega, je tudi ta konec vojne bil na Slovenskem drugačen, kot je bil po ostali Evropi. Tako, pa začnimo kar z našim delovnim listom, ki ste si ga pripravili oziroma sneli iz Padleta. Tako, torej, druga svetovna vojna in prvo točko, ki jo bomo obdelali, je spopad med Slovenci. Tako, pozorno prvo prisluhnite temu prvemu delu, ki je za vas že izpisan, no potem pa bomo na prazne črte zapisali tiste najpomembnejše stvari. Tako, torej, spopad med Slovenci. Slovenci so bili politično razdvojeni že pred časom druge svetovne vojne. Najbolj sta si tu nasprotovala, kot smo že delali v prejšnjih urah, ta meščanski tabor, ki je združeval stranke od liberalne, katoliške, socialistične in tako dalje, ter marksistični oziroma delovski tabor, ki je večinoma bil pod nadzorom oziroma ga je vodila komunistična partija Slovenije. Bistvo vsega pa je bilo, da sta si oba tabora po koncu vojne želela prevzeti oblast, vsak pa je imel v mislih svojo ureditev tiste povojne Jugoslavije. Zdaj v tem spopadu med Slovenci je veliko vlogo odigrala tudi katoliška cerkev. Torej, katoliška cerkev je doživela okupacijo, tako kot pač vsi ljudje na Slovenskem, vendar zelo odvisno je bilo, kje se je določena cerkev oziroma duhovščina dogajala. Na Štajerskem in Gorenjskem, torej, kjer so bili Nemci in pa tudi Madžari, so duhovniki doživeli eno najbolj krutih usod. So duhovniki bili tisti prvi, katerih so Nemci napadli in so jih tudi izselili. Nemci so duhovnike sploh na Štajerskem povezovali z nekimi mislimi, ki so Slovencem pomagale do narodne zavesti. Zato so Nemci to slovensko cerkev na Štajerskem in Gorenjskem sovražili. No in večina duhovnikov na Štajerskem je stopila na stran partizanov oziroma tega osvobodilnega gibanja. In druga zgodba pa se je odvijala tam, kjer so bili Italijani. Italijani so s tem mehkim svojim okupacijskim sistemom naredili tudi precej škode. Kajti dovolili so cerkev, dovolili so delovanje cerkve in sicer v tem smislu škode, da so začeli med sabo kregati Slovence. In tukaj cerkev je odigrala vlogo, tam, kjer je Italija okupirala tisto območje, tako vlogo, da je bila proti narodno-osvobodilnemu gibanju, ker ga je povezovala s komunisti. In tukaj je cerkev dejansko se začela oddaljevati od tega upora. Seveda, z cerkvijo pa so tudi povezani ljudje in eni ljudje so stopili stran od cerkve, drugi pa so jih sledili. No in tu se je začelo to jedro spora med Slovenci. Na Štajerskem te vojne oziroma tega spopada med Slovenci ni bilo. Zato, ker Nemci niso pustili kakršnokoli organiziranje Slovencev. Italijani pa so pustili delovati slovenske politike. No in ta dva tabora, slovenska, meščanski in delavski, sta se seveda htela obračunati med sabo oziroma sta želela vojno pripeljati do tega, da na koncu uničita nasprotni tabor in da po vojni prevzameta oblast. No in partizanski tabor oziroma osvobodilna fronta je zelo resno začela jemati to idejo, da po vojni prevzame oblast in da uniči meščanski tabor. Zato so že leta 1941 v Ljubljani začeli pobijati
vidne predstavnike meščanskega tabora. Na drugi strani pa so partizani začeli na osvobojenem ozemlju delati revolucijo. Torej hodili so od vasi do vasi in pobijali tiste, ki so bili proti partizanom. No in seveda, ko so iz meščanskega tabora videli, da kaj se dogaja, so se začeli počutiti zelo ogrožene. In ko so se začeli počutiti ogrožene, so začeli delati svoje vojaške enote. In zdaj pridemo mi do tistega dela, ko boste vi začeli zapisovati oziroma moramo dopolnjevati ta del. No in sicer prve oborožene enote meščanskega tabora, ki so nastale po leti 42, so se imenovale, imate z rdečo napisano, vaške straže. Kaj je bil njihov namen? Namen vaških straž je bil dvojni oziroma bila sta dva namena. Prvi namen je bil varovanje oziroma zaščita pred nasiljem partizanov. Torej, prvi namen je bil zaščita pred nasiljem partizanov, drugi namen pa je bil preprečiti komunistom prevzem oblasti. Ne, zato so nastale vaške straže. To so bili oboroženi fantje, ki so pač podnevi opravljali svoja neka, ne vem, vsakodnevna opravila. Po noči pa so začeli svoje vasi stražiti pred napadi partizanov oziroma so začeli ščititi vasi, da jih slučajno ne bi napadli partizani. Seveda zraven pa je bila tudi politika. Ne, in ta politika je bila takšna, da so hoteli uničiti osvobodilno fronto oziroma partizane in s tem preprečiti, da bi po vojni komunisti prevzeli oblast. Ker so bili ti fantje iz vaških straž na začetku bolj slabo oboroženi oziroma niti niso imeli toliko vojaškega znanja in sposobnosti, so začeli iskati zaveznike. No in te vaške straže so kasneje organizirali in plačali in oborožili Italijani. Torej, vaške straže so organizirali, oborožili, urejali Italijani. S tem, da Italijani so jih poimenovali malce drugače. Te vaške straže so nekakšen slovenski naziv, ki je nastal med prebivalstvom. Italijani so tem vaškim stražam rekli prostovoljna, protikomunistična milica ali z kratico MVAC. Milicija Voluntaria Anticomunista oziroma prostovoljna protikomunistična milica. Ne, na podlagi tega so jim pol dali orožje, uniforme, hrano, so jih vojaško urili. Partizani pa so te vaške straže oziroma enote MVAC-ja imenovali Bela garda. Torej, partizani pa so jih imenovali Bela garda. Tako. Bela garda, kot nekako so vzeli ta izraz iz ruske državljanske vojne, ko so se pri prevzemu oblasti v Rusiji takrat spopadali rdeča armada in bela armada. No in Italijani, MVAC, domačini so pravili vaške straže, partizani pa so tem enotam pravili bela garda. Tako, to je bila prva oborožena formacija meščanskega tabora za boj proti partizanom. Drugo vojsko oziroma druge oborožene enote, ki so tudi delovale na Slovenskem, pa so bili četniki oziroma četniško gibanje. In to četniško gibanje je imelo podporo liberalnega tabora. To so bili liberalci, ki so naredili svoje bojne enote. In ti četniki oziroma četniško gibanje so imeli tudi podporo Italijanov in bojevali so se za obnovitev kraljevine Jugoslavije. Torej, bojevali so se, da bo pač Jugoslavija po vojni enaka, kot je bila pred vojno. In ti plavo gardisti oziroma četniki pa so bili povezani s četniki v Srbiji in tudi Italijani.
Edi, Italijani so bili takšni, da so rajši spodbujali druge enote, v tem primeru Slovence, da so se oborožili in se klali med sabo. Seveda s tem so sami sebi naredili uslugo. Kajti namesto Italijani, da so šli v akcijo, so se med sabo pobijali Slovenci. Torej spet ena takšna kinavska poteza italijanskega okupatorja. No, tem četniškim enotam pa so partizani dali ime Plava garda. Plava garda, tako da imamo že v bistvu dvojne enote, in sicer Bela garda in Plava garda, ki se je med sabo spopadla. Ker so bili takrat partizani do leta 42, tudi 43, že izredno močno vojaško razviti, imeli so tudi neke bojne izkušnje in tako pač so se znali že iti vojno, so ti vaški stražarji, četniki in pa celoten meščanski tabor res Italijane prosili za pomoč. Italijani, kot sem rekel, so jim že radi takoj pomagali in to je potem ta meščanski tabor pripeljalo v kolaboracijo oziroma izdajstvo. Ker kakorkoli hitro so dobili pomoč od Italijanov, so tako za vse ljudi, kot tudi za zahodne zaveznike, tako Plava garda kot Bela garda, postali sodelavci okupatorja oziroma kolaboracionisti. Čeprav je njihov namen bil zaščita svojega življenja. Ampak to je pač vojna in vojno stanje. No in ob kapitulaciji Italije, ker so imeli vsi ti vaški stražarji in četniki veliko pomoč Italije, ko je septembra 43 Italija kapitulirala, te pomoči ni bilo več. No in takrat so jih napadli partizani in so jih premagali. Torej, premagali pa so jih partizani leta 43 ob kapitulaciji Italije. Tako. Torej, sedaj, če na koncu to lepo povzamemo in zapišemo v strnjeni obliki, vzroki za spopad med Slovenci so bili predvsem nasilje partizanov in osvobodilne fronte na osvobojenem ozemlju in tudi v večjih mestih. Ali pa rečem, in tudi v Ljubljani. V Ljubljani so najbolj partizani oziroma osvobodilna fronta izvajali to nasilje, kjer so pobijali politike nekdanjega meščanskega tabora. Torej, to je bil glavni vzrok. No in kdo se spopade v tem boju oziroma tej državljanski vojni? Nacistični oziroma delavski tabor je imel svoje oborožene enote oziroma bojne enote, to so bili partizani. Partizani, meščanski tabor pa je oblikoval vaške straže, ki pa imajo več imen, kot smo rekli. Italijani so jim pravili MVAC, partizani pa so jih imenovali Bela garda. Na drugi strani, poleg vaških straž, poznamo tudi slovenske četnike, ki so po letu 44, ko so se spet obnovili, tudi močno zaživeli na območju slovenskih goric, oziroma v tem našem delu. Slovenski četniki, ki pa so jim partizani dali ime Plava garda. Plava garda, naj pa še tukaj kar dopolnimo, čeprav o njih bomo govorili, po 1943 nastanejo še ena vojaška enota meščanskega tabora, o njih še bomo govorili, kot sem rekel, po letu 1943 pa nastanejo domobranci. Domobranci, ki potem do konca druge svetovne vojne ostanejo na Slovenskem in domobranci se potem praktično do zadnjega dne vojne spopadajo s partizani in to je dejansko vojna med Slovenci, ki traja do konca same druge svetovne vojne. No in na koncu še konec in zmaga. Konec je bil ta prvi spopad, prvi del vojne med Slovenci se konča septembra 1943. Ko partizani uničijo Belo in Plavo gardo.
Spopad se nadaljuje vse do konca vojne, maja 1945, med partizani in domobranci. Tako. No in na koncu zmagajo partizani oziroma partizansko gibanje zmaga. Tako, torej ta prvi del, kar se tiče samega spopada med Slovenci, smo zapisali. Tudi vi si tu označite. Zmagali so partizani. Tako, samo malo, da vas dam. Ste uspeli ali še kje? Gremo dalje, je potrebno še kje kaj pokazati, zapisati. Ste sledili ali gremo lahko naprej? Lahko gremo naprej. Lahko gremo naprej. Lahko gremo, ste uspeli vse zapisati? Ja. Če kdo ni, naj pove sedaj, da se počaka ali da se še pusti ta delovni list odprt oziroma. Tako, lahko nadaljujemo? Ja. Dobro. Velja, torej sedaj smo pogledali ta prvi del spopada med Slovenci, ki je nastal med partizani in na drugi strani belo gardo, plavo gardo. Sedaj pa si še poglejmo to nadaljevanje vojne med Slovenci in sicer kako in kdo so bili domobranci oziroma kaj je bil njihov namen in kako se je ta vojna nadaljevala. Torej, ko je kapitulirala Italija, so prišli na to ozemlje, potem partizani so naredili veliko osvobojeno ozemlje, so se razširili, no čez par mesecev pa so potem prišli na to območje Nemci. Takrat je sledilo veliko uničenje tega osvobojenega ozemlja in precej partizanov in teh sodelavcev osvobodilne fronte so Nemci pobili. No in tam, kjer je bila nekoč ljubljanska pokrajina, torej območje, ki so ga imeli Sloveni in Italijani, so Nemci ustanovili posebno območje, imenovano operativno območje Jadransko primorje. No in del Ljubljane so zaupali v vodstvo gospodu Leonu Rupniku. Leon Rupnik pa je bil nekdanji general nekdanje vojske kraljevine Jugoslavije, ki je bil zelo že prej nemško usmerjen. No in Leon Rupnik je bil tisti gospod, ki je dal zidati obrambno črto okoli Jugoslavije in vsi tisti bunkeri, ki so tam ob Pesnici, ki še danes vidimo, so v bistvu nastali na pobudo tega gospoda Leona Rupnika. No, Leon Rupnik je potem postal vodja te ljubljanske pokrajine pod Nemci in on je dal potem idejo, da se ustanovi slovensko domobranstvo. Torej, so bili ustanovljeni slovenski domobranci oziroma slovensko domobranstvo. Slovensko domobranstvo, ki mu nakratko pravimo oziroma se imenuje domobranci. To je še enkrat potrebno dobro povedati, kaj si ta del državljanske vojne, torej domobranci in to, vsi ti so nastali na območju, kjer je nekoč bila Italija, tisto okupirano območje pod Italijani. Na Štajerskem domobrancev ni bilo. Pri nas te vojne v Sloveniji, mislim na Štajerskem, med Slovenci ni bilo. Ker tu Nemci niso pustili nič. Oni so imeli svojo vojsko in fertik. Ali so Slovence mobilizirali svojo vojsko, ali pa so tisti, ki so šli partizane, so bili pač partizani. Niso pa oni puščali ko Italijani. Ne? Zato pri nas, hvala Bogu, tega ni prišlo. Razen na koncu s tem Laherjevimi četniki, ki pa je bilo par spopadov, ampak tudi nič kaj omembe vredno. In kaj je bil zdaj namen domobrancev? Ne? Namen domobrancev je bil preprečiti širjenje partizanov
osvobodilne fronte in komunizma. Torej, preprečiti širjenje partizanskega gibanja, osvobodilne fronte in pa komunizma med slovenskim narodom. Drugi namen pa je bil preprečiti po vojni prevzem oblasti s strani komunistov. Torej, drugi namen pa je bil, da bi že med časom vojne partizani bili poraženi oziroma, da se komunizem ne bi razširil med prebivalstvo in da bi domobranci oziroma pač ta mešanski tabor kasneje po vojni prevzel oblast. Torej, to sta bili glavni dve nalogi domobrancev, ki pa so delovali kot pomožne policijske enote. Pomožne policijske enote, ki pa so bili pod strogim pod poveljstvom Nemcev. Torej, poveljevali in organizirali so jih Nemci. Kaj je bilo njihovo delo? Torej, delo domobrancev je bilo varovanje prometnic in zaščita vasi. Torej, da so čuvali prometnice, kot so železniške proge, glavne ceste, da so na njih lahko Nemci normalno se vozili oziroma transportirali svojo vojsko, da so ščitili vasi in pa tudi, da so pomagali in pa pomoč nemški vojski v boju proti partizanom. Torej, namen domobranstva je bil tudi, da pomaga nemški vojski v akcijah Nemcev proti partizanom. In domobranci so bili organizirani tako, da so vso orožje in tudi plačilo, bili so plačani, če si bil v domobranstvu, si dobil plačo, in to plačilo je prihajalo od Nemcev. In to plačilo je prihajalo od Nemcev in Nemci so si jih tudi zelo močno pokorili, kajti zanimivo je, da so morali domobranci priseči svojo zvestobo nemški vojski leta 1944 na datum 20. april. 20. april pa je bil rojstni dan Adolfa Hitlerja. No in torej v tej posebni prisegi so potem prisegli, da bodo skupaj z Nemci se borili proti komunizmu. In ko so vse to drugi, posebno pa zahodni zavezniki, videli, kaj delajo domobranci, so na koncu vseeno razglasili domobrance tudi za sodelavce okupatorja oziroma kolaboracionisti. No in domobranci so se na koncu vojne skupaj z Nemci umaknili na Koroško, na avstrijsko Koroško. In ko so prišli na avstrijsko Koroško, so mislili, da jih bodo Angleži oborožili, da jih bodo Angleži poslali nazaj v Jugoslavijo oziroma, da bodo skupaj z Angleži šli nazaj v Jugoslavijo premagati partizane in komuniste ter osvojili oblast. Ampak zgodilo se je, da so jih Angleži res poslali v Jugoslavijo, neoborožene, no in večino so potem partizani tam nekje junija 45, že po koncu vojne, pobili. Torej, večino domobrance so po vojni potem partizani pobili. Tako, torej prvi del oziroma drugi del sedaj že slovensko domobranstvo smo končali. Ali je stvar ok, ali gremo dalje? Lahko gremo dalje, ali je... Ja. Ali je lahko gremo. Lahko gremo, ok, super. Tako, gremo dalje, sedaj pa gremo na drugo točko in sicer naša druga točka pa je, kako je bilo življenje organizirano oziroma kako je potekalo življenje med vojno tega navadnega prebivalstva. Torej, kako je potekalo življenje med vojno, čisto odvisno je bilo, kje si bil oziroma pod katerim okupatorjem si bil. Gremo se zdaj najprej pogledati na okupiranem ozemlju, torej pod Nemci, Mađari in pa Italijani.
Življenje med vojno na tem okupiranem območju sta predvsem označevali dve stvari. In sicer pomankanje dejansko vsega in pa izredno dvigovanje cen oziroma naraščanje cen. Vse se je izredno dražilo, zato ker je stvari enostavno spalilo. In kako so reševali to zadevo? To zadevo so reševali enako, kot mi že vemo iz prve svetovne vojne, s kartami, posebnimi kartami. In da je bilo v drugi svetovni vojni še večje pomankanje kot v prvi. Zato je izredno... Izredno je trpel oziroma je bil razširjen črni trg. To pomeni, da so preprodajali stvari. No in ti prebivalci, ki so ostali na okupiranem ozemlju, so živeli v stalnem strahu pred aretacijami, pred maščevalnimi ukrepi, ki so jih izvajali okupanti. Večkrat je bila tudi policijska ura, to je pomenilo, da so lahko bili zunaj samo do določene ure. Po tej uri so morali oditi domov oziroma niso smeli biti na ulici, ker če so se pojavili na ulici, so jih okupatorji aretirali in zaprli. Je pa po drugi strani okupator hotel ustvariti vtis normalnega življenja na teh svojih ozemljih. Res, da so prepovedali slovensko kulturo in slovenske prireditve. Recimo okupatorji zelo na veliko organizirali svoje prireditve. Tako kulturne, športne, ostale prireditve, od šolskih, otroških, gledaliških in ne vem kakšnih vse prireditev in dogodkov so organizirali na svojem ozemlju, ampak jasno, bilo je glavni namen teh prireditev samo eno, povzdigniti svojo moč in kulturo. Torej tudi tovarne, ki so bile na okupiranem ozemlju, so okupatorji spremenili oziroma so jih uporabili za svoje vojaške potrebe. Naredili so tudi par novih tovarn, recimo v Strnišču, blizu današnjega Kidričevega, so začeli delati. Nemci so tudi naredili veliko hidroelektrarn, naredili so številne ceste, ampak izključno iz vojnega namena. Zdaj so lahko potem, ne vem, kako naj rečem, izkoriščali te tovarne za svoje namene. Predvsem, da so delali orožje. Druga zgodba pa je bila na osvobojenem ozemlju. Na osvobojenem ozemlju pa so partizani hoteli organizirati tako imenovano državo v državi. In sicer, da so prikazali čisto normalno življenje, da poteka, in pa, da bi vsi prebivalci delali in zbirali stvari za partizane. No in kaj so delali? Partizani so na tem osvobojenem ozemlju organizirali številne slovenske šole in pa bolnišnice. Prirejali pa so tudi tako imenovane kulturne mitinge oziroma kulturne prireditve. Prirejali so tudi razne športne prireditve in z enim in edinim namenom. Te te prireditve, športne, kulturne in kakršnekoli druge prireditve so delali partizani na osvobojenem ozemlju, je bil glavni namen to, da dvignejo borbenost, da dvignejo borbenost Slovencev. Torej, da dvignejo to zagon boja proti okupatorju. To pa leta, sploh leta 42, tam na osvobojenem ozemlju Dolenjske, partizani izvajali tudi številne nasilne akcije in dejanja proti nasprotnikom Osvobodilne fronte in zato je prišlo do te omenjene državljanske vojne oziroma spopada. Tako, in sedaj pridemo do te druge naše naloge, o kateri značilnosti priča fotografija. Tako pa vas bom jaz dal spet na glas, da tako rečem, pa bomo kar skupaj hitro to rešili. Torej, katera značilnost prikazuje ta fotografija, ki jo vidite pri tej nalogi? Kaj bi to prikazovalo? Kje ljudje čakajo oziroma zakaj čakajo? Pred trgovini. Torej, kaj nabavljajo, ne? Torej, čakajo na čakanje na nabavo oziroma na kup neke potrebščine. Ne, in tu je ta prikaz, kako je vsega manjkalo, kako so ljudje čakali, kako so ljudje dejansko stali v vrsti, da so nabavili kaj na kaj.
Druge značilnosti na okupiranem ozemlju, kot smo rekli, je bilo to črni trg oziroma visoke cene. Črni trg, potem nasilje okupatorjev in pa prireditve v čast okupatorja. To pa je bilo, to pa so bile druge značilnosti, torej življenja na okupirane zemlje. Policijska ura. Policijska ura na kratko pomeni prepoved gibanja po določeni. Torej, po določeni uri, ki so jo pač okupatorji določili, nisi smel več biti na ulici oziroma kje v javnosti. Prepoved gibanja po določeni uri. Tako. Evo ga, ta del za sliko smo rešili. Gremo sedaj hitro odgovoriti na naslednjo nalogo z odgovori da ali ne. Prva osvobojena ozemlja so nastala po okupaciji da ali ne? Ne. Ne, tako je. Leta 42 nastane prvo večje osvobojeno ozemlje. Prvo večje osvobojeno ozemlje je nastalo v Ljubljanski pokrajini, da ali ne? Da. Da, tako je. Na območju, kjer so ga okupirali Italijani, torej v Ljubljanski pokrajini. Partizani so imeli nadzor nad večjimi naselji in prometnicami, da ali ne? Da. Ne, ampak območja, ki so bila težko dostopna, hribovita, poznata območja, mesta večja niso mogli še kontrolirati. So pa osvobodili ozemlje tam na obrobju, v hribih, v gozdovih, ker tak na tiho povedano, Italijani si tja niso upali, ne? In zato so partizani pač tam naredili svoje ozemlje. Italijani niso upali iz večjih mest. Malo so sprožili kaki napad, potem pa hitro nazaj. Niso glih kaj bili navdušeni, da bi šli loviti partizane po šumah. No, ko so prišli Nemci, te pa je bila druga zgodba, ne? Nemci pa so bolj kar hitro to razrešili in razpucali zadeve. Torej, še zadnji del te naloge, napisati na te črte, kaj je od značilnosti, recimo, življenja na osvobojenem ozemlju se po teh slikah vidi. Prvo sliko dali, torej, prvo sliko, katero značilnost bi tukaj lahko razločili. Daruj, zbiraj za našo vojsko, torej, za koga bi zbirali na osvobojenem ozemlju? Za vojsko. Katero? Partizane. Za partizane, tako, torej, zbiranje potrebščin za partizane. Vem, malce krajša črta je, ampak dobro, napišite, tako da bi šlo. Torej, zbiranje potrebščin za partizane na tej prvi sliki. Kaj pa bi bila druga slika, neke barake oziroma neke stavbe? Res se malce slabše vidi, ampak prejšnji teden sem vam pokazal to sliko. In sicer... Partizanska bolnišnica. Bolnišnica, tako, bravo, Jan. Torej, drugi sliki so partizanske bolnišnice. Tretja slika, kako lepo, pogledajte, poteka pouk. Torej, kaj so ustanavljali na osvobojenem ozemlju? Šola slovenskega jezika. Tako, šole. Šole v slovenskem jeziku, oziroma pač šole. Res, da so jih učili o tem, kako so najboljši partizani in kako je OF najboljša, kako so Italijani in Nemci grdi, kako je najboljši Tito. Res so jih učili to otroke, ampak v tistem času je bilo najbolj pomembno, ne, da so pač učili otroke v slovenščini in to je bil tisti glavni namen. Je pa bilo zanimivo, ne, po kapitulaciji Italije se šole ful razpasejo, takrat celo uvedejo roditeljske sestanke in govorilne ure. Je verjetno moglo biti zanimivo biti učitelj taki partizanski šoli, ne, sploh če si bil oborožen.
In so te učenci jezli. Ha, mar si kaj si lahko človek misli o takšnem pouku. Verjetno je bil kar zanimiv. Potem pa dalje in zadnja četrta slika, kaj so prirejali na teh osobenih ozemljih tudi. Kakšne prireditve? Kaznovanje pač. Ja, športne in kulturne prireditve. Športne in kulturne prireditve, da so dvignili bojno moč slovenskega naroda. Navijači so tudi bili precej zanimivi. Sem bral ven dogodek, recimo, ko sta špilali dve brigadi med sabo in je sudija dosegel penal za ene. Ne? In so takoj navijači, seveda zoboroženi, kot pač so bili v vojnem stanju, začeli loviti sodnika. Po moje ni temu gospodu bilo nič kaj lahko soditi v takšnih razmerah. Ne, ker to je bil poseben feeling na tej tekmah, ko je bilo gledalstvo oboroženo z orožjem, z bombami in z vsem pač, kar so rabili za vojno. Tako, torej, ta del sedaj smo tudi že uspeli rešiti in sedaj gremo na tretji del. Smo ta drugi del uspeli rešiti, smo zapisali? Ja. Ja, super. Kako vprašanje do zdaj? Ne. Lahko gremo dalje. Na razvoj oblasti gremo? Ja. Ok, super. Tako, torej razvoj oblasti med vojno, pa, to so malo bolj take teme, ki so mogoče komplicirane, zato bomo kar hitro delali. No, najbolj pomembna organizacija, ki je začela ustanavljati oziroma si rihtati svojo oblast že med vojno, je bila Osvobodilna front. V Osvobodilni fronti se moramo malce ustaviti in povedati par besed več. In sicer, kdaj je nastala? Datum ustanovitev Osvobodilne fronte je 27. april 1941. Torej, 27. aprila 1941 se je ustanovila v Ljubljani v Vidmarjevi vili osvobodilna organizacija, imenovana Osvobodilna fronta, takrat se je imenovala še protiimperialistična fronta, ampak potem se preimenuje v Osvobodilno fronto in postane potem imenom do konca vojne. Danes je Sloveniji en praznik. Oba, to pa moramo preveriti. Danes je Sloveniji en praznik in sicer kateri praznik je pa 27. aprila spomin na ta dan OF, na ustanovitev Osvobodilne fronte. Kako se reče temu prazniku? Dan upora proti okupatorju. Tako, bravo, Madeja. Dan upora proti okupatorju. Evo ga, evo, da boste vedeli v spomin na kaj to nastane. Nastane na ustanovitev Osvobodilne fronte. Ustanovne skupine. Ustanovne skupine so bile štiri. In sicer, glavne so bile Komunistična partija Slovenije. Torej, Komunistična partija Slovenije je bila ena od ustanovnih skupin. Potem je bil tu del Sokolov. Telovadno društvo liberalnega tabora so bili Sokoli. Potem krščanski socialisti. Krščanski socialisti in kulturniki. Večinoma kulturnikov je pristopilo na stran Osvobodilne fronte. Torej, in pa kulturniki. Kasneje se pridruži še več skupin. Ampak glavne pa so bile te štiri. Komunistična partija Slovenije, del Sokolov, krščanski socialisti in pa kulturniki. In vrhovni plenum, torej vrhovni plenum, pa so sestavljali ustanovne skupine plus ostale skupine v Osvobodilni fronti. Zakaj to omenjam? Zato, ker tukaj se je s tem vrhovnim s tem vrhovnim plenumom začel oblikovati en pomemben politični organ. In sicer začel se je prvič oblikovati slovenski parlament. Torej, vrhovni plenum je zametek današnjega parlamenta, kjer sedijo v njem politične stranke, imamo danes.
Predtem so bile to politične ali ustanovne skupine. Partizani, pardon, komunisti so osvobodilni fronti vse do leta 1943 delovali enako pravno z drugimi skupinami. Leta oziroma marca 1943 pa je bila podpisana Dolomitska izjava. In ta Dolomitska izjava je omogočila oziroma omogoči, da so v osvobodilni fronti vodilno vlogo prevzeli komunisti. Torej, Dolomitska izjava pa je omogočila komunistični partiji, da so prevzeli vodilno vlogo v osvobodilni fronti. Torej, da so komunisti prevzeli tisti glavni vodilni del med ostalimi skupinami, ki so bile takoj v oblasti. No in potem dalje, oktobra 1943 pa se je zgodilo prvo zasedanje, lahko rečemo v Kočevju, neko prvo zasedanje vseh teh skupin, ki so bile v osvobodilni fronti in kjer se je začel oblikovati prvi slovenski parlament. In sicer izvolili so na tem zasedanju zakonodajni organ, torej zakonodajni organ oziroma parlament. Ali parlament. Ki je imel 120 članov. Torej, izvolili so na tem zasedanju, so izvolili kot neke vrste 120 članski parlament, ki se je imenoval Slovenski narodno osvobodilni odbor. Ali SNO. Torej, na zboru v Kočevju so izvolili slovenski narodno, slovenski narodno osvobodilni odbor oziroma kot nekakšen parlament današnji. Evo. Izvolili so tudi izvršni organ oblasti oziroma vlado. In to je sicer bil izvršni odbor OF, ki je bil predhodnik vlade. Vlade kot izvršni del oblasti. Torej leta 1943 se že počasi začne oblikovati slovenska državnost. In kaj so podprli? Podprli so odločitev na tem zasedanju v Kočevju. Podprli so odločitev za ohranitev Jugoslavije. Torej, Slovenci so na tem zasedanju rekli, da bodo po vojni ostali del Jugoslavije, ampak poudarili so eno, torej ohranitev Jugoslavije in pa enakopravnost narodov v novi Jugoslaviji. Torej, zazemali pa so se za enakopravnost narodov v tej novi Jugoslaviji, ki bo po vojni. Podprli so tukaj še Josipa Broza Tita kot glavnega voditelja partizanov. Potem podprli pa so tudi boj, da bodo nadaljevali boj proti beli in plavi gardi, proti Nemcem, Italijanom in Mađarom tudi in vsem ostalim, ki so proti partizanom. No in izvolili so 40 člansko delegacijo slovenskih ljudi oziroma Slovencev pač, ki bodo sodelovali na drugem zasedanju AVNOJ-a. Drugo zasedanje AVNOJ-a, tako kak se je oblikovala oblast v Sloveniji, se je oblikovala tudi v celi Jugoslaviji.
Ne, in leta 42 je v kraju Bihač v Bosni in Hercegovini Tito ustanovil ko neko skupščino oziroma parlament celotne Jugoslavije. Ta parlament se je imenoval AVNOJ oziroma antifašistični svet narodne osvoboditve Jugoslavije oziroma tukaj poudarjeno. Torej, AVNOJ pa je bila skupščina oziroma parlament celotne Jugoslavije. No in del tega parlamenta je bilo tudi teh 40 članov iz Slovenije, ki pa so šli na drugo zasedanje AVNOJ-a. Na prvem v Bihaču se je AVNOJ samo oblikoval, na drugem zasedanju, drugo zasedanje pa je bilo tisto ta glavno. In sicer drugo zasedanje AVNOJ-a se je zgodilo leta 43 in sicer 29. novembra 1943, pardon, tu je velika zapisnika, v bosanskem mestu Jajce. No in v tem Jajcu, na tem zasedanju v Jajcu se je rodila povojna Jugoslavija. To je bil tudi kot neki dan državnosti v socialistični Jugoslaviji. No in na tem drugem zasedanju AVNOJ-a so sklenili, da odzamejo vse pristojnosti kralja in da partizani imenujejo začasno jugoslovansko vlado. Zakaj je to drugo zasedanje AVNOJ-a pomembno za slovenski narod? In sicer drugo zasedanje AVNOJ-a je pomembno v tem, kar sem sedaj označil z rdečim. In sicer, tudi vi si to počnete, prosim, oziroma označite kot pomembno. Drugo zasedanje AVNOJ-a je potrdilo, da bo povojna Jugoslavija enakopravna med vsemi narodi in kar je še bolj pomembno za slovenski narod. Drugo zasedanje AVNOJ-a je potrdilo, da se bosta k Sloveniji priključili slovensko primorje, Beneška Slovenija, torej tudi tisti del, ki je v Italiji danes, in da celotna Istra in Zadar se tudi priključita Hrvatske oziroma Jugoslavije. In da se bo vse te partizanske vojske, ker so bili partizani ne samo Slovenija, ampak tudi na Hrvaškem, Bosni, Srbiji, Makedoniji in tako dalje, do konca vojne, kar se je potem zgodilo marca 45, tudi združili v enotno eno jugoslovansko armado, skratica je AVNOJ. No in po tem drugem zasedanju AVNOJ-a so se potem slovenski poslanci oziroma predstavniki, ki so tukaj bili, vrnili v Slovenijo in potem so naredili zadnji korak pri oblikovanju Slovencev kot politično zrelega naroda znotraj Jugoslavije. 5. maja, torej 5. 5. 1945 je bila v Ajdovščini, v kraju Ajdovščina, imenovana slovenska vlada. Torej, druga slovenska vlada, prva je bila tista leta 18, druga slovenska vlada pa je bila imenovana znotraj Nove Jugoslavije in sicer 5. 5. 1945 v Ajdovščini. In to je pomenilo, da je Slovenija dobila novo svojo samostojno vlado, ki si jo prej v kraljevini Jugoslaviji niti ni mogla predstavljati, kaj šele. Tako. In predno gremo na zadnjo točko. Smo uspeli to zadevo zdaj urediti? Ja. Imamo vse? Ja. Super. No in gremo hitro še na zadnjo točko, zadnji del. In sicer četrta točka, zadnja točka je pa konec vojne. Konec vojne samo na hitro povem, potem rešimo nalogo in to bo to za danes. Torej, po leti 44 so Nemci doživeli več velikih porazov na vzhodni fronti
In ruska rdeča armada je Nemce potisnila vse iz Rusije, čez Ukrajino, Belorusijo, pade Romunija, Bolgarija in pridejo do dejansko tudi Jugoslavije. Oktobra 1944 je bil osvobojen Beograd. In Nemci so se panično začeli umikati iz Albanije, iz Grčije, iz Srbije na območje tukaj zahodnega dela Balkana, proti Hrvaški in proti Sloveniji. Na Hrvaškem so organizirali tako imenovano Sremsko fronto, to je bila taka obrambna linija na območju vzhodne Hrvaške. Partizani skupaj z Rusi so imeli velike težave, da so prebili to Sremsko fronto. No in ko so jo marca 1945 prebili, je sledil potem veliki naval jugoslovanske partizanske vojske proti Sloveniji. Enako pa se je zgodilo, da so se Nemci začeli umikati proti Sloveniji in kmalu se je znašlo na območju Slovenije nenormalno veliko število nemških vojakov, potem vojakov NDH, ki so se skupaj z Nemci borili, vojakov Srbije, Nedičeve Srbije, četnikov in ogromno vojaštva, pač ki je sodelovalo z Nemci. In vse se je to nabilo, dobesedno podmače povedano, na to malo območje Slovenije, ker so vsi bežali proti zahodu. Vsi ti so hteli priti v Avstrijo, ker tam so pač že počasi prihajali Angleži in Američani. Ker vsi ti Nemci in vsi ti, ki so se z Nemci borili, so vedeli, da jih ne smejo dobiti ne partizani, ne rdeča armada. Ker tisto, če bi oni dobili, bi šli lepo po kratkem postopku. Ne bi jih spraševali, zakaj, kje, kaj, pa ne bi jim sodili. Ampak bi to rešili po kratkem postopku. No in, čeprav se je vojna končala 9. maja 45 v celi Evropi, se v Sloveniji še ni končala. Vedno je tu neka izjema. Zadnji spopad z Nemci je tu potekal 15. maja 1945 v kraju Poljana pri Prevaljah. Torej, kralj Poljana pri Prevaljah, 15. maj. Torej, skoraj da teden dni po koncu vojne so na naših tleh se še lovili partizani pa Nemci, še ni bilo fertik tega. So se še na veliko streljali. No in tukaj si okrožite na zemlje video, če pozorno pogledate, to je kraj Poljana. Dejansko tu je bil zadnji spopad druge svetovne vojne v Evropi. V kraju Poljana pri Prevalja. 15. maja. Eto vidiš, tako. Vedno bila izjema, vedno bila posebnost ta ljuba Slovenija, tako da tudi za konec vojne je bila posebnost Slovenije. Zdaj pa se je dogajalo tudi naslednja stvar. Zdaj pa si moramo pogledati še ta del, gremo si lepo ta del pogledati. Pa tudi meščanski del je začel svojo akcijo, kaj se bo zgodilo z njimi po vojni. Ne? In sicer jeseni 44 so meščanski politiki ustanovili Narodni odbor za Slovenijo. Tam za rdeče to je neki parlament. Ne? Oni so videli, da partizani že imajo svojo vojsko, imajo svoj parlament, imajo vse poštimano, tako treba. Da ko pride konec vojne, lahko prezame oblast. Zdaj je tudi meščanski tabor hotel nekaj narediti. No in jeseni 44 naredijo Narodni odbor za Slovenijo. Maja 45, ko je bilo dejansko vsega konec, je ta Narodni odbor razglasil državo Slovenijo. Par dni pred koncem vojne je Narodni odbor torej razglasil državo Slovenijo kot del kraljevine Jugoslavije. Ker kaj so računali? Narodni odbor, meščanski tabor in njihova vojska, obranci, so računali, da zdaj, ko bo konec vojne, bodo prišli sem Angleži in Američani, domobranci bodo vzeli orožje in napadli Nemce, dva dni se bodo z njimi streljali in pol bodo Angležem rekli, glejte, kako smo mi močna vojska, smo se streljali proti Nemcem, dajte nam oblast. Ampak, seveda to je bilo definitivno prepozno. Narodni odbor za Slovenijo je 3 leta bil prepozno. Kajti, že v Teheranu se je vedlo, kdo s kom drži.
No in zato so se skupaj z Nemci umikali vsi ti predstavniki meščanskega tabora, njihovi politiki, domobranci in tudi cerkveni voditelji. Med njimi tudi glavni voditelj ljubljanski škof dr. Alojzij Rožman. Torej tudi ljubljanski škof se je umikal. Ko so prišli v Avstrijo, so jih seveda na avstrijskem Koroškem Angleži sprejeli, ampak so jih takoj razorožili. So jih dali v posebna taborišča, kot so recimo Vetrinje, Špital, Linz v Avstriji. Nekatera taborišča so ustanovili tudi v Italiji, ker eni so bežali proti Italiji. No in ko so tako domobranci in meščanski politiki upali, da bodo šli domov skup z Angleži se bojevati proti partizanom, so jih Angleži malce tukaj okol prinesli, da tak rečem, naložili na vlake, na vagone in so jih odpeljali v Slovenijo. Samo ne borice, ampak kot sem že rekel, predali so jim partizan. In ko so jih predali partizanom, je potem sledil tisti veliki pokol oziroma povojni poboj domobrancev in vseh ostalih sodelavcev Nemcev, ki so bili pač maja 45 na Koroškem oziroma so zapešali na Koroškem. No, torej to bi bil sedaj sam ta konec druge svetovne vojne na Slovenskem. Kot sem rekel, pri marsikaterih stvarih smo ugotovili, da ozemlje Slovenija oziroma Slovenija kot taka malce posebna, tako je tudi tukaj. En teden po vojni so tukaj še vedno trajali spopadi, tukaj je potekal zadnji spopad med Nemci in partizani v Evropi in pa po vojni, ko se je že vse končalo, so tukaj še 2-3 mesece puške še vedno odmevale, kajti začeli so se tukaj dogajati po vojni poboji. Koliko so tu ljudi pobili po vojni, noben ne ve. Številka je grozljiva, govori se okoli 300 tisoč, da so jih na različnih krajih po drugi svetovni vojni pobili. Nekatere smo zvedli, kje so, za nekatere kraje pobojev ne vemo, oziroma predvidevamo, za nekatere pa ne bomo zvedli. Tako, evo, to bi bil zdaj ta del, čaka nas samo še zadnja zaključna naloga. Sedaj grete spet na glas, da tako rečem. In rešimo lepo skupaj še zadnjo nalogo in zaključimo današnjo uro. Torej, naloga zemlje videm je za zaključek in sicer A primer. Jugoslovanska vojska skupaj s slovenskimi partizani je osvobodila vso narodnostno ozemlje. In sicer na zahodu je prišla v Trst in Gorico. Torej, slovenska in jugoslovanska vojska dosežeta Trst in pa tudi Gorico. Torej, dejansko osvobodijo na zahodu skoraj da celotno etnično zemlje in pa na severu si obkrožite, uspe jim priti celo do Celovca in pa Velikovca. Torej, daleč na Koroško, ki je bila nekoč zaradi plebiscita izgubljena, so partizani leta 45 osvobodili, so prišli tja na Koroško, ampak ker je volja ljudstva nespremenljiva, je voljo plebiscita treba upoštevati, so se morali iz avstrijske Koroške umakniti. Torej, dokam pride analogo, če govorimo, obkrožite Velikovec, Celovec, Gorico in pa Trst. Torej, slovenska partizanska vojska zasede skoraj do celotno etnično zemlje Slovenije. Sedaj pa iz legende dajte malo sami tudi, katera vojska pa je pomagala osvoboditi Prekmurje. Spodaj imamo legendo in ta temno rdeča črta. Kdo je pomagal osvobajati Prekmurje? Rdeča armada. Tako je, rdeča armada. Sovjetska rdeča armada je osvobodila, pomagala osvobajati Prekmurje. Poleg rdeče armade so na slovenskem Štajerskem osvobodilne akcije oziroma so pomagali osvoboditi Štajersko kdo? Bolgarska in jugoslovanska armada. Bolgari, tako. Poleg jugoslovanske armade je pomoč nudila tudi bolgarska
armada. Bulgari so tudi osvajali oziroma osvobajali. Bulgarska armada. Datum osvoboditve Ljubljane. Kdaj je bila Ljubljana osvobojena? 9. maj 1945. Tako. Kje pa se je zgodil zadnji spopad? Poljana. Poljana in sicer kdaj? 15. maj 1945. Bravo, Marko. Torej, Poljana pri Prevalja. In sicer 15. 5. 1945. Teden dni po koncu vojne v Evropi so še dobivali strehe. Se je umikal skupaj z Nemci, umikali so se meščanski politiki. Potem domobranci, ustaši, četniki in tako potem tudi civilisti, ki so bežali pred partizani in tako dalje. Torej, vsi, ki so se bali osvobodilne fronte partizanov ali ki so kakorkoli sodelovali z Nemci in ostalimi okupatorji ali pa če so bili v enotah, ki so bile proti partizanom, so se umikali skupaj z Nemci na Koroško. Kaj so upali umikajoči? Upali so, da bodo se srečali z Angleži, torej upali so, da bodo skupaj z zahodnimi zavezniki se vrnili v Jugoslavijo in napadli partizane in prevzeli oblast. To je bilo upanje, da se bo zgodilo, vendar to se ni zgodilo. Usoda je bila drugačna. Zahodni zavezniki jih vrnejo v Jugoslavijo, kjer jih večinoma pobijejo. Tako. Kjer jih večinoma pobijajo. In stari ljudje znajo povedati, da so puške še 14 dni ali pa 3 tedne po koncu zadnjega spopada, torej vse tja do nekje meseca junija, po Sloveniji glasno pele, predvsem po noči, in da so reke in potoki tekli krvavi. Ravno zaradi teh povojnih pobojev. Žalostna zgodba, o kateri je pač treba govoriti. Tako. Mi pa smo prišli do konca druge svetovne vojne. Upam, da ste prepisali. Ja. Če je kaj potrebno, povejte, se vrnemo nazaj. Lahko grete še nazaj. Samo malo bolj na glas, prosim. Lahko grete še nazaj. Nazaj lahko, na kateri del pa? To zadnji del. A ta zadnji del, ok. Tako. Torej, to je ta zdaj zadnji, končni del. In druga svetovna vojna se je torej zaključila v Evropi dejansko na slovenskih tleh. Že po kapitulaciji Nemčije. Ko so Nemci kapitulirali, so tukaj se še na veliko borili.
izjema je pač vedno izjema. Tako da tudi v tem smislu je bila Slovenija izjema. Tako, upam, da ste prepisali. Učitelj. Samo, ja, izvoli. Lahko grete prosim na prvo stran. Če vsi ostali so že to del rešili. Ja. Te, ok. Lahko grem tudi na prvo stran. Izvoli kam. Čist prvo tam. Tako. Spopad med Slovence. Tako, evo. Tukaj. Ali kje drugje? Spopad med Slovence, ja, vrede. Dobro. Ok. Samo malce. Takoj se bom vrnil, samo malce, da. Tako, to bi bilo za danes. Hvala lepa.